Iščete večje dvosobno stanovanje, obnovljeno in opremljeno, predvsem pa v neposredni bližini šole, vrtca, avtobusne postaje, trgovin in ostale infrastrukture? Ostanite z menoj, saj vam danes predstavljamo prav takšnega. Stanovanje se nahaja v urejenem bloku v drugem nadstropju. Sestavljeno je iz hodnika, shrambe, kopalnice, kuhinje z jedilnico ter dveh sob, spalnice. In dnevne sobe z balkonom, odkoder se vam odpira lep pogled na Pohorje. Če torej iščete vaš novi dom, potem vas vabim na ogled.